Dajmo se pretvara da mi ne grije danas voma za fumažice. Danas je... Kuška, kupio mi! Ne vidim! Ako lahko obdrživa? Ja, Max, ako lahko obdrživa? Max bo rekel, komu tja? Če boš ti rekla, Jado. Ali lahko jaz sam povem, nekaj mene, jaz ful drgač... 14 dni imam. Jaz imam žvali rad sam za... Ampak ga dam na počitnice. Ja, komu tja. Ne, res, jaz imam žvali res rad sam za vlonc, ampak tale mi je pa... Tale mi je pa... Amen. Danes je 14... Ne vem, če ga vam mama, ker pač smo v stanovanju. Danes je 24. december in danes je zadnj... Uradno... Danes je uradno zadnj vlogmas, ki ga snemam, tak da danes se moramo še pretvarjati, da se imamo fajn. Outfit check. Ampak grete vi, a ne vidite, da je tukaj Jelka. Dobar. Sam hočem to pokazati, koliko je Jure majhen. Ena minuta mene na tvojem videu je en iz... What the fuck, Jure? No, ura je draga, zato kaj, nikoli ne deva mene. Moja tu. A te vladam v video? Danes. Če noče. Če hočeš sem pokazati, kak je Max, kak je... Sorry, kak je Kermo ime, pizda. Kak je Jure Mejhod. Pringa, pringa, tega. Jure je pil. Nisem pil. Ja, si. Lega, to je čist noro tebo. Pita. Se bo. Hi. Da ne sem rekel, da... Max, go! A jaz tudi lahko? Ne, ne smeš. Jaz bi tudi. No daj! Kaj si iskala? Nekaka, snijesno, nič nija. Ja, izgledaš kot tako. Ne, sem to, ej, mene. Super, time lapse time. Nekoga dala na konci. Boš, ker jo ne moramo dati gor. Nekaka, snijesno. Težijo mi, da mora nas muziko, ampak pol jaz ne moram snemat, ker pol imam copyright. I don't know. Pokazala pol končni rezultat tegale... Dreveščka. Tu. Zaploskite! Max, prizdrav! Prizdravno! Kako te povedl? Ne vem, kaj ste se... Lepo je imeti družino. Kaj ti kliče, ja? Ne, ne pokliče. Zdaj pa gremo jest, a ne? Jest. Kuhat. Dobar, jaz pa delat. Kaj si, kaj? Kuhančka bi delala? Ja. Cimet, cimet. Kaj je odprta? Kje je moj telefon? Kaj? Tu je. Ne, jaz ga bom v žepu. Jaz grem delat nazaj. V glavnem ti, kaj zdijo moj delovno mesto, tam zun je razgled. Nek se ne vidi, kaj je lušt organa. Jaz moram zmontirat, oni se pa tam zabavajo, super. Just vlogmas things, a ja. Bom ga res vredo robil. Pa naredila sem si make-up z Jeffreyjevo paletko. Let's get back to work. Zdaj imamo tukaj family gathering. Celo moj oče je prišel. Živjo! Hi! Kaj delata? Ne vem, mam, budem se ogledam, kaj to je. Pa je, odlično na tanko režem zelje. A res? Max, a mama super reže zelje, pa je. Super. Zato, da Maxu ni treba. Ano, vse je dobro, sem do tebe. No, kaj pa si naredil? Mandarino si imel dovolj, kaj? O, ne! Sej ne bo. Seksi. Hi. Daša, to je vzajmel troka. Na oko. Na oko. A imaš termostat? Termostat ima vsaka hiša. Kruhovi cmoki so, ste to videli? Ja. To je dobro.
Ne, leve roke sem se upekel. Gledamo tukaj Kitchen Nightmares, Jure pije vodo in moramo nastaviti še božičko. Ožujsko. Naša tradicija. Gremo pred jelčico. Dobran. Gremo pred jelčico. Prečudovito. Tukaj bo. V glavnem, mi imamo tradicijo, vse po moje, če spremljate moje vlogme, se vsako leto mi vedno nastavimo pir vmes mleka, ker naš božiček more malo si spočiti, tula se ostavi, ima lepo chill plac, ki se malo podruži in gre potem naprej, teda velik čudovitih daril pusti. Zdaj pa večer je zaključen, je čudovito, koliko je šel že spat, zdaj pa gremo še mi počasi spat. Teda vidimo se zjutri, čao, čao. Koliko je ura? Oh my god, ima frizura, iconic zelo. Kakorkoli. Ura je... Koliko je ura? Ja, vem koli, kako je ura. Ura je tri, najnovejša doma in po svetu. Ajde, sam polovar moram vzeti. Gaj, mi gremo zdaj darila iskati. Pojedli smo zajtrk, to je bolj važno, da smo imeli družinske druženje. Dobro jutro. Max je bog. Božična darila ste tudi zlimana. Neka žove. Je! Oh my god, božiček je spil! Pivo. To je. Vidiš? Ne, po noč ga je pil. Ne za zajtrk. Kdo pa zdaj je iskal darila? Prvi. Kaj še zate? Še smo ne, ni. Ko ni, lej, če gor napisam. Kdo bo prvi? Kdo je najbolj gost tukaj? Max je najbolj gost tukaj. Max, ti začni. Res najbolj gost. Ti si družina. Ne, ja si. Na. Go. Hi, Tito. Prvi splin. Zdaj bomo vsakega posebej snemali. Ne. Ja. Ti si bil pa priden. Jaz sem super priden. To je moj strmiko pred meni. Pa dobi dodatno za to, kaj zrejme. Jaz sem sugar mama. Ne, v bistvu, jaz mislim, da je bil vlada je to velik za me. Kaj je za naj oba? To ne, ne. Sem tega raj tudi, da zbira, kaj bomo še zrejme. Thanks. Super. Moj splin. To je to. To je to, super. Pasta za oba. Ali da? No, te bom jaz tebe. Tanji, taj, taj. Taj zikr moj. Aj, ko pa to skupaj, če pa to sklepaš? Ne. Vse, kar ostane, tudi če kdo pozabi, je moj. Čak, a ta je tudi za te? Ne, ta je za naju. A jaz zdaj pa razumem, ja. Zdaj pa gremo odpirat, sem se una doza na to. Una doza. Hvala. Hvala. To, kar je za roka, to, kar je za škatla. Ja? Zdaj pač dobro se tudi v kvadratni škatla. Ja, to je tvoj izplen. O moj bog! To je pa amazing, to je pa najboljši daril, evo. Pa je to še niti vidim, ne kaj je, tako videl sem milimeter. Amazing, to je pa super. Sicer nisem zvih, če bo moj daril, kaj enkrat pride, če pride kos temole. Opa, čas, evo, to je pa amazing. To pa, e, a še zdaj fora. A se moram božičko zapati, slahko te. Ja, lahko. Funkcija. Lička, brzučke. Ah. Danes je zadnji vlogmas, ratalo nam je, prišli smo do konca, I can't, oh. Ok, letos je bil vlogmas next level, first of all, sorry, ne moram zdaj. First of all, ful sem amazed nad tem, koliko folka je gledala letos vlogmas. Hvala čisto vsakmu od vas, ki ste letos spremljali. Zdaj, da sem potegnila do konca, prej sem bila ful bolj popravljena, zdaj, da konca je bilo pa že kar malo kriza, ampak vsejen, I did! Congratulations! Desta sezona vlogmasa je konc. A se vidimo naslednje leto spet? Nisem si čist zihar. Božo naslednje leto delala dejansko samo enkrat na teden vlogmas. Ne vem, bomo videli. V glavnem, hvala, da ste spremljali. Hvala, da ste bili tukaj. Hvala še enkrat čisto vsakmu, če ste lajkali, se subscribali, komentirali. Ali pa tudi, če ste sam pogledali, čisto vsakmu hvala. Zdaj pa grem jaz do novega leta spat in ne obstajam. Ne vem, dosti pa mi komentirati, če mogoče naredim letos dejansko un video, kjer berem pismo. Sicer nimam od lani, imam pa od predlani, mogoče lahko to naredim, tako da če bi vas to slučajno zanimalo, lahko letos mogoče naredim, ker se letos mogoče malo boljš počutim glede tega. Teda, dosti pa napišite in to je z moje strani vse za leto 2022. Jaz ne bom delala nekega recap videa, kako je bilo moje leto, bilo je amazing leto. Lezno sem za čisto vse priložnosti, za vse, kar se je dogajalo. Če pa vas zanima, kaj vse smo delali letos, pejte na moj kanal, preverite si čisto vse, ampak imam pa announcement, da leto 2023 bo še toliko boljš. Imam že vsaj ene 40 idej za videe in bojo res amazing videi. Tako da, subscribite se, vrnite se po novemu letu, do takrat pa lepo praznujte, upam, da ste imeli vrhunski božič, mi smo se definitivno imeli the best. Pa želim vam, da imate še bolj vrhunsko novo leto, spravo si vestilo. To je to, idemo kar zaključiti. Hvala, da ste bili tukaj, lajkajte, subscribite, komentirajte in vidimo se naslednje leto. Rada vas imam.
That's it. Lepo se imejte, veliko se smete in vidimo se. Čau!